Mislim, da je zašikalo, da v imenu Verniške bande spregovori Jože Kucipar, eno par besed, ne? Treba pa jaz, kot Jože Kucipar iz Verniške bande, najstarejši član, že od 5. leta naprej igram. Moj oče je bil tudi eden kopelnik, pa unna je se tudi vošil, pa v tistima z mirom igram, pa še idemo bez države, tam vas tudi radi imajo. Tako vas, Sef Kuter, jaz tudi pozdravljam vas, Sef Kuter, pa vam želim vesele božične praznike, koli se veselili, pa dobro zdravi ostali, pa vas še želim srečno, veselo novo leto. To je še pa najbolje. To še je tudi želim, koji se še čakal, koji zdravi, kreti, sitki trpa, veselili se, pa tak dobro vole bili. To pa je srečno želim. Ja.